Ali vašega psa na sprehodu zanimajo vse druge stvari, razen vi? Si želite, da bi bil na sprehodu bolj pozoren na vas? Za začetek izberite nemoteče okolje. Psa pripnite na dolg povodec, ki se vleče za njim. Premikajte se v stran od psa in ga ne kličite. Če gre v stran, stopite na povodec, ko začne hoditi v vašo smer, ga nagradite.